Kaj je to, ali? Lulk. Ne? Ever since I was young, they said I won't be nothing. Now they always say congratulations. Sam, I wish you won. Lord! Oh, my! Oh, my! Oh, my! Oh, my! Ati nam dela zajtrk. Avokado! Avokado! Kako je Ati to naredil? Sinoč sam! Zakaj pa tla prodajo veliko malih benotov? Za Valentinovo se ni napeljalo na bowling, da vidimo, kak je bo šlo. A zdaj je pod pritiskom. What the fuck? Kaj ramo? LMAO, kako majce ima moj ati, ej. Da smo nekaj novega zaprobat. Da smo zaprobat tole mini bomb, pa... Še nekaj, ne vem kaj. Tisto spiratko ni bilo nekaj velik danes, pa probamo. Sicer danes ni tima, danes je bilo tukaj zanimivo, ampak probimo vse ne lej. Probamo tole pržgal, pokril s temi orbit, da vidimo, kam bo odletel. The fuck? Kam je odneslo? What the fuck, čist nič ni bilo. Pol moramo pa hitro iti, da ne bi dopršil. Psi se začel lajati. Kaj je naredil? Kostinor? To je bilo, to je tukaj počelo, kot da me hoče v šesa bolet. Lej, kaj je naredil? Oh my god, to je pa bitcha bitch. Tako in dajmo se čerapte koga, jaz sem pretekam za vas. Vini, kje je Andrej? Na WC je šel. Andrej! Ok, ljudje, za vse, ko ne poznate Tima, Tim je, mislim, da v največ mojih videih na YouTube-u in on ima zdaj rojsten dan in sem se odločil, ker mi res, res skozi govori za psa, da mu kupim enega psa. Ok, mislim, da smo najdel ta pravga. Stari, vse najboljši! No, ovo, kam je scot. Jesi. Vse najboljši. Hvala. Ej, čakal sem, da boš imel, da bo uro polnoč, da ti lahko pišem vse najboljše. Vem, da si to ful časa želiš in vem, da nisi mogel imeti tega, ampak, ker imaš danes rojstnen, ne? Sem se odločil, da te pač malo presenetim in sem ti kupil, lahko odpreš oči. Tri. Kaj, že imam, že gaš? Ne. Franci, jaz si bi kupil. Ne. Dobar dan. Vse najboljše, Tim. Jaha. Zdravja, sreče. Tole je pa naše darilo od Pulsa, pa od Nine. Ja, lej. Ja. Mimo je Aron. Je pa je zavetišča, tako da... Gledajte, ta kluba. Ko? Bo? Zdaj pritom. What the fuck? Ja, skaj! Kako je zdaj? Držaj sta tiši.